s tem za izposojo in souporabo koles M-Bike, ki v Mariboru končno deluje. S pomočjo mobilne aplikacije na pametnem telefonu izvedemo izposojo kolesa. Vključene moramo imeti lokacijske storitve. Izberemo lokacijo kolesa. Tukaj vidimo, katera so na razpolago. Izberemo enega, odrsamo, počakamo trenutek. Ključavnica nič ena je naša, imamo minuto, da ga vzamemo. Vse, kar je potrebno storiti, da pritisnemo gumb in po pisku vzamemo kolo. Pa gremo. Kolesa so videti kar robustna, gume so trdne in jih ni mogoče prepičiti. Sedež si je mogoče zelo enostavno regulirati, višino sedeža. Odkrili smo pa tudi zanimivo funkcijo, ukolikor bi kdo skočil po kakšnem opravku, je možno kolo zakleniti. Ključe vlečemo in s kolesom se nihče ne more odpeljati.